Carlos Oscar, zdaj pa povabil še gospo Violeto Bulc, da s svojim razmišljanjem, kako inovativnost zapeljati v podjetjih med nas ljudi, zaključi ta današnji dan. Tomaš, hvala lepa. Tole je zdaj pravzaprav zelo težko, ne? Ker se lahko sam poklonim našim velikanom in modrosti, ki bih jaz na konc probala pripeljati, ker sta ona tako preprosto rekla in sta praktično vse povedala. Tako da je velika čast mi je, da smo bili lahko zdala z vami. Je pa res, da mi smo še bolj na začetku. Vsaj večina tole notr vidim, da je mladih. Če ne poletnih, pa vsaj po duhu, se pravi inovatorjev, pa naj bodo v poslovnih okoljih ali pa če je to v privatnem biznisu. Dejstvo je, da če ste danes prišli sem in ste se pridružili te energije kreatorja, pomeni, da imate tega izumitelja v sebi, nekoga, ki hoče kaj več, nekoga, ki hoče nekaj drugač, predvsem pa verjetno nekoga, ki verjame, da je vsak trenutek kriza in da je vsak trenutek priložnost. In kot je kolega Saša Jevtič pred parimi dnevi, ko smo imeli srečane študenti pri mojem predmetu, povedal, on je mlad podjetnik, ki se ukvarja z robotiko prav, že vse 9 let, odkar sem, oziroma 3 leta, odkar imam firmo, sem jaz skozi v krizi. Prav, jaz vsak dan v kritičnih situacijah poslujem, pa vendar verjamem, da mi bo ratalo, verjamem, da imam svetovno zgodbo in Tomaš, povežte se, zato ker mislim, da imate mrske skupenega. In on pa ti to svetovno zgodbo že tudi kreira. In rado, zakaj ste v Sloveniji, pa zato, ker je tukaj vir ta pravi pravi. Imel je možno, da se posel Solicijo dolina, ampak njegovo sporočilo je bilo, da se tle da zgodba narediti in je ekipa obdržal tukaj. No, zdaj, kaj pa vam jaz lahko dodam? Jaz sem tudi podjetnica. Dolga leta bila v korporativnem okolju in ugotovila, da sem premlada, da bi skos se oklanjala. In zato se odločila, da seveda verjamem v svoj pogled in zato tudi začela 9 let nazaj svoje lastno podjetje. In tako približno je že tudi obdobje, odkar z velikim entuzijazmom probam pozoriti na pomen inovativnosti kot koncepta, kot filozofije življenja, ne pa samo kot enega od vodov nekega ekonomičnega uspeha. In kaj me te tako zelo pritegnilo? Pa upam, da boste malo odiha tudi zase dobili. Pretegalo me predvsem zato, ker v inovativnosti pa res ne moreš blefirati. In ni čist nobene stranske zgodbice. Ker inovacije so nekaj, kar ti trg potrdi. Zdaj pa dokaj prideš, neko novo idejo, moraš pa najprej imeti idejo, potem moraš prototip spraviti in moraš dokazati, da funkcionira, potem moraš pa še nekomu prodati. Se pravi, še nekdo drug mora vanjo verjeti. In to je inovacija. Da pa to lahko sprožeš kot recimo eno gonilo razvoja, ne samo podjetja, ampak recimo tudi regija, pa države ali pa celo celega kontinenta, se mora pa zelo velik stvari spremeniti. In ena glavnih stvari je, da ta ustvarjalni duh nekako ne funkcionira v nekih hierarhičnih, zaprtih, ukalpiranih zgodbah. To ste verjetno sami že presneti dobro, tako bo to biti. In če kaj rabi, če hočemo recimo kot Slovenija postati najuspešnejša inovativna država, in verjamem, da vsaj v 10 letih lahko pridemo na 10. mesto v Evropi, če bomo dobro delati. Seveda moramo sprostiti te hierarhične spone in začeti sodelovati med sabo. In zelo močno verjeti seveda, da je nekaj dobro v vsakom odnosu. In oba, oziroma vsi predgovorci, so to močno poudarjali. Vse se začne tale notri. In ne bojo še tako krasne teorije, pa knjige, pa Tomaš lahko še 10 knjig napiše, a ne? Pa še do od nas, ampak dokler ne bomo tukaj pri sebi začeli spreminjati in želeti, da seveda postanemo odprti, da smo pripravljeni sodelovati, da namesto, da sosedo krava crkne, rečemo, če njemu ratalo, bo pa meni tudi, a ne? Do takrat ne bomo uspeti. Ja? Pa tudi, če bomo samo po eden probo uspeti, tudi ne bo ratalo. Meni je velika inspiracija, ena stara filozofija, ki so jo že rimski cesarji oziroma kralji uspeli zelo učinkovito uporabljati. Ne vem, koliko poznate seveda zgodbo o njihovem zlatu in bogatstvu, ne vem, koliko poznate, kako učinkoviti so bili oni v smislu družbe in socialnih zgod. Ampak pri njih je vladala filozofija, da vsi delamo, da bo eno ratalo.
Vsi ustvarjamo in se trudimo in se razvijamo in iščemo poti tako na intelektualnem, emocionalnem in duhovnem razvoju, zato da bo eno prebilo. Zakaj? Ker sem imel pravilo, da tisto, ki je prebilo, je mogel vse ostale naučiti. In je bo pa že čisto se jih pomeralo. Ampak so se vsi trudili, da pa eno je. In zdaj, če čute, jaz ne vem, ker v mravljici grejo vedno po meni, kadar to zgodbo, v tej zgodbi razmišljam. Če ta koncept sprejmete, wow, pa se pa splača, pa se pa vsakom od nas splača. In tudi dejstvo je, da če ne bo v tem prostoru, pa kjerkoli drugi dela, da je v Franciji, ali pa v Italiji, ali pa v Ameriki, ali pa v Avstraliji, kjerkoli delate, če ni kritične mase, če ne vzpostavljamo kritične mase tistih, ki so uspešni, ki verjamo neko filozofijo, ki so pripravljeni vlagati in razvijati naprej, boste imeli nekovi sanitarija, ne? Oziroma boste imeli mogoče neko notranje zadovoljstvo za trenutke, ampak še vedno, ko boste odprli vhodna vrata, boste se zaletavali v zidove in težko najdeš potem notranji mir, če seveda ne moreš zdaviti nekaj bolj celostnega razvišče druge. Zdaj, recimo, mi že zelo aktivno delujemo in zdaj je sproženo gibanje, finko gibanje za inovativni preboj Slovenije, kot je gospod Kogoj rekel, jaz sem se kar odločil, pa sam začel, mi smo se pa tudi. In smo zbrali cirka 60 somišljenikov okrog sebe, na konferencah je že tudi po 130 deležencev. Z tega, ki imamo, ja, verjavljamo, da je folk, da če bomo vsi aktivni, pa bomo nekaj proba narediti, pa pri sebi promeniti, da če deset let možno je še nekaj delo. In če hočete vi svoje inovativne proizvode prodajati, pa proizvode z dodano vrednostjo, je treba seveda imeti trg, ki to opas ceni plača. Če tega trg ne bo spoštval, nimate nič od tega. Ste sicer krasen, lahko ali izumite ali event, ali sem inovator, pa ne boste. Tega boste težko živel. Če ne, vi gospod Forjanče seveda zelo dobro prepričati vse svoje kupce, ne, da ima nekaj bojo imelo tega, pa da je to nekaj koristnega, pa da ima svojo vrednost, ne bi nikoli v življenju imel priložnosti tudi kaj zapravljati. Tako da, tle je tist, kar mislim, da če hoče vsak od nas uspeh, oziroma, če hočemo kreirati zgodbe uspehe, najprej začnemo seveda to vse. In pri človeškem razvoju človeškega kapitala je pomembno, da razumemo, da ni to sem intelekt, pa da ni to sem telo. Ampak je človeški kapital tako telo, se pravi fizični nivo, tako intelektualni, ki nam samo pove, na katerem nivoju lahko ustvarjamo. Inovativen je čisto vsak lahko. Od najbolj preprostega človeka, kako bi nobene šole ni videl, pa do najbolj sofisticiranih in šolenih znanstvenikov. Samo znanje ti pove, do katere globine, pa kako zahtevne stvari boš lahko počel. To je vse, kar ti znanje da. A bo to koristno, je bo to, tako kot je prej gospod Kogoj rekel, imelo tudi srčno linijo, je seveda čustveni kapital. Tisti, empatija, sposobnost razumevanja, dialoga, sem se pripravljen z vami pogovarjati. A spoh skočem slišati, kaj vi mislite. In ena zadnje, ta zelo pomembna komponenta, ki danes rečemo duhovni kapital in se je v poslovnem svetu zahvala Oxfordskemu centru in Dani Zoh, ki je začela o tem tudi pisati na univerzitetnem profesionalnem nivoju, se je ta duhovna kvaliteta zelo uveljavila in da svemo, da ni dovolj samo, da imate vi zdrave, brihtne, pa ajde, tako kar tukaj emocionalno razvite ljudi, morajo biti tudi upeti, morajo razumeti prostor in čas, morajo vedeti, kdo so, kaj so, od kje izvirajo, kam sežejo njihove duhovne upetosti. Zakaj? Zato, ker če bomo mi v tem prostoru ustvarjali z izhodišči nekaj anglosaškega naroda, ne bomo nikoli uspeli, kot celota. Mi moramo vedeti, kdo smo, kaj je naša ključna sposobnost, kaj so naše vrednote.